Pozdravljeni! Pred nami je zadnji dan festivalskih dogajanj, še preden pa se podamo na Lent, pa poglejmo, kaj se je ob Dravi dogajalo včeraj. Ob 18. uri je na Lent naravnost iz Mursko-Soboškega letališča, kjer je vzletel, s svojim akrobatskim letalom priletel Peter Podlunšek. Kar nekajkrat je z različnimi akrobacijami priletel Lent. Množično občinstvo pa je bilo navdušeno. Ja, trenutno so vse oči obiskovalcev na Lentu oprte v nebo. Z nami je Peter Podlunšek, mojster akrobatskega letenja in za nas je povedal tudi nekaj po telefonu. V prvi vrsti me zanima, kakšen je bil nastop, kako ste zadovoljni? Ja, ne vem, ponovadi publika oceni nastop, tako da bi v bistvu to mogli njih vprašati. Jaz sem načeloma zadovoljen, se mi je zdelo dosti dinamično. Višine so tiste, kjer sem si zadal. Ogromno ljudi je bilo, v bistvu me je presenetil obisk in ko sem to lepil, ja, v bistvu, jaz sem kar malo treme dolgo, ko sem videl to film. Jaz vam lahko povem, da je bilo občinstvo navdušeno, da so vriskali, da so ploskali, da so vpili, pa me zanima, koliko lahko vi spremljate občinstvo med tem, ko delate te akrobacije? V bistvu težko jih spremljam, seveda nekaj malega se poda, ker ti predtem vidim od fotoaparatov in pa če mahajo, tako da nekaj tega seveda je bilo videti. Drugače je pa zelo, zelo težko seveda spremljati publiko, ker si je seveda kompleten na izključno letenje. Jaz mislim, da ga skoraj da ni mlajšega fanta, ki bi ga vprašal, kaj si želiš postati in bi dejal pilot. Pa me zanima, kako je bilo pri vas? Kako se je razvijala ta pilotska zgodba? Je verjetno kaj istega, ko sem videl te naše stare pilote, oziroma takrat mlade, zdaj stare, je sigurno prišlo do tega, da so me trenirali in pa seveda so mi dali volje, da sem potem stopil v ta letalski svet. Dejansko sem pa začel že čisto mladih nog, mislim, star 20 let z modelarstvom in seveda potem naprej je zadeva šla samo še strmo navzgor v pravo letalstvo in pa potem v akrobatsko letenje. Kaj pa takšna točka, kot je bila prikazana, fizično pomeni za vaše telo? Ja, glede na to, da je pol ure nazaj, kaj sem v bistvu končal, pa sem še vedno precej zadihan, pa sem nazaj ga zdaj lepo sedel v avionu, je kar naporno, predvsem je bilo zelo vroče. In recimo človeško telo, ko je res dobro trenirano, na dan je sposobno narediti maksimalno 3 take lete, kot je pozelo to tam, v celem dnevu. Obiskovalci si želijo, da se ponovno vrnete, si lahko drugo leto tudi obetamo vaš nastop? Ja, v bistvu to pa morate vprašati seveda organizatelja Lent festivala, če me bojo povabili in seveda največje veselje, ki Lent je v mojem srcu zelo močno zapisan, še odprej, ko sem poletel prvič pod starim Titovim mostom, seveda so to spomini, kateri ostane celo življenje. Bilo je enkratno doživetje, uživala sem v tem res. Zelo všeč. Si že videla avion tako od blizu? Vredo je bilo, super. Predvsem smo zaradi malega prišli, ne, da vidi avion. Ja, bilo nam je super, prišli smo pa pogledati zaradi otroka. V 20 letih letenja si je Peter nabral že čez 1500 ur letenja. Njegove nastope odlikuje dinamičen in pester program, ki vključuje najzahtevnejše akrobatske figure. Z njimi vedno znova dokazuje svojo vrhunsko izurjenost. Z odličnimi rezultati se uvršča med najbolj izurjene airshow pilote na svetu. Poglejmo, kaj se bo na Lentu dogajalo zadnji večer. Sodni stolp ob 21. koncert Salonski. Večer v odr ob 21. koncert Ana Popovič in Can of Bees. Odr zavarovalnice Maribor ob 22. Jazz Podi 3. Mladinin odr ob 23. Metak za zlikovca in neozbiljni pesimisti. Ob 23.45 Minoriti, DJ Večer. Ob 23.59 Lent promenada Ognjemet. V Vetrinjskem dvoru nas je skozi svet glasbe, otroške domišljije in razigranosti popeljala Damjana Golovšek. Skupaj z našimi najmlajšimi so ustvarili pravi živ žal. V svet otroške razigranosti je popeljala tudi nas. Naš
pravi pravice. Pohiti, hitro vstopi, vsi smo čakali te. Kino puha, puha, puha. Razigranost, glasba, pesem in rajanje skupaj z Damjano Golovšek je tudi letos navdušilo najmlajše. A ti je všeč? Zakaj? Zato, ker je tako lepa pesem. Kako se imaš danes tukaj? V redu. V redu? Zakaj v redu? Ker je ful fajn. Zato, ker je veliko pesmic, pa tako zabavno je. Kaj pa počne Damjana na odru? Plešemo, pa poje, pa se zelo zabavamo. A bi želela, da bi bilo vse dni tako leto? Ja. Zakaj pa? Zato, ker bi bilo tako zabavno, pa veselo. Ja, tukaj v Vetrinjskem dvoru je zelo veselo, nagajivo, predvsem pa zabavno in plesno obarvano skupaj z Damjano Golovšek. Lepo pozdravljena, Damjana. Živijo, dober dan. Danes je takšen živ žal za otroke. Ja. Dan je že tak, da ne moremo drugače, da ne bi veliko peli in rajali, da bo sonček vesel, pa da bo še ostale dni sonce, ne? Kakšni pa, časi smo tudi odrasli otroci, kakšni smo? Kot odrasli otroci? Odrasli otroci so na začetku bolj zadržani kot otroci. Ampak se mi pa zdi zelo lepo, če odrasli znamo poiskati tega otroka v sebi, ker je potem življenje bolj svetlo, bolj prijazno in bolj sproščeno, ker odrasli se mi zdi, da preveč hitimo in se zamudimo na takih stvareh, ki nam ne napolnjujejo srca in duše. Ne? Pač tak je pač življenje odraslih, ne? Ampak če si vzamemo včasih čas, da poiščemo otroka v sebi, se mi zdi to super. Pa takole, ko starši pripeljejo otroke, se mi zdi, da že kar en delček srčka odprt ga za to, da bodo tudi oni malo otroci. No. Tukaj v Vetrinjskem dvoru, ko takole sedimo popoldan na sončko, slišajo se glasovi otrok, nas vedno nekako malo tako popeljejo v svet tiste otroškosti. Kaj je tisto, kar je vas navdihnilo, da ste začeli delati za otroke in za otroci? Ja, pravzaprav ne vem, kaj je bilo tisto, neko gonilo v meni, da sem šla tudi na vzgojiteljsko šolo. Že od mladih nog me je nekako privlačil ta sproščen, odprt, odkritosrčen otroški duh. No? In, dano mi je nekako, da se z otroki dobro razumem. Tako da to, sem sledila sem nekako sebi. No? In potem se je vse skupaj razvilo. Tudi jaz kot izvajalka, pevka se zelo dobro počutim, če so stvari, ki jih pripravljam za poslušalca, dobro sprejete in zgodilo se je pač tako, saj sem veliko stvari delala tudi za odrasle, ampak so te otroške veliko boljše bile nekako sprejete in me je to nekako vodilo, tako da zadnjih 15 let res delam izključno samo za otroke, no razen te mame Mije, ki smo jo pa letos tudi postavili v Ljubljanskih križankah, ki je pa musical za odrasle. Ne. Bo vam še tudi letošnji festival Lent malo obarvan v radosti otroka oziroma v takšnih barvah otroški? Pa se mi zdi, da Lent je vedno dal prostor tej otroški energiji in lokacije so se sicer malo selile, jaz sem že kar dolgoletna spremljevalka Lenta, pa se mi zdi, da je vedno prostor za otroke. Vse na mladih svet stoji, ne? Tako smo pokukali otroški svet ter s petjem in plesom pričarali zgodbe, ki tičijo v glasbeni zakladnici. Vsakdo ima nekaj, kar ga hkrati žene in umiri. Temu Bilbi pravi osebna Toskana. V petkovem večeru, polnem nežnosti, nas je po Toskani, kakor se imenuje njen novi album, vodila s koncertom v mestnem parku. Znali smo jo z vijolicami ali pa vsaj po vijolicah, ampak danes na odru Triglav Bilbi veliko bolj nežna, romantična. Za mnenje bomo najprej poprašali obiskovalce. Mi je všeč. Je kaj drugačno, je kaj posebna, kakšna je? Posebna je. Po čem pa? Po čem? Po izgledu, pa tudi po petju. Super je. Kakšna pa je Bilbi? Dobro poje, lepo. Obožujem Bilbi,
njene pesmi, zaradi njene, zaradi besedila, predvsem besedil, pa tudi glasba sama. Predvsem pa mi je všeč njena energija. Danes sem bila malo slabe volje, pa mi je kar dobro delo. V hebrejskem jeziku pomeni Bilbi Maurica. Slišali smo torej veliko komplimentov o Bilbi ali o Maurici. Veš, da nam je to en fantek povedal? Res? Lepo si jih naučila. Ja, sem se potrudila. Zdaj, če smo nekako te poznali ali spoznavali preko violic enega takega igrivega, plesnega džeza in podobnih stilov, se mi pa zdi to neko glasbeno potovanje Toskana malo drugačno, a se motim? Toskana je malce drugačna, ampak tako bi rekla, da polovica albuma je pač zelo intimna in razmišljajoča. Ne? Rastemo, zorimo kot dobro vino in takšna je tudi polovica sklad. Ne? Druga polovica pa je vseeno en tak pristen, malo retro rock'n'roll. Včasih tudi ostajamo vseeno zvesti malo temu gypsy soundu iz prve plošče, vsaj pri dveh komadih. Tako da mislim, da je to taka naravna pot glasbenika, ne? Da dejansko s tem, ko se razvija, se tudi razvija njegova glasba. Tako pač to je. Ne? To v bistvu, če ne bi dopustil, da se ta sprememba zgodi, bi v bistvu zaviral nek naravni proces. Ne? Veliko nastopaš po Mariboru, veliko tudi seveda marsikaj druge. Zanima me, kakšno je potem počutje biti na odru Art Campa, biti v mestnem parku, nekako še te kaj spominja na dijaški čas, morda v tem okolici? Ja, jaz sem bila bolj pridna dijakinja, ne? Tako da sem sem prišla vedno samo šport tekat. Ampak imam pa ta park pač res v zelo lepem spominu, kajti dejansko smo od samega začetka Bilbi zgodbe smo nastopali tukaj in zato se vrniti na ta oder pač res nekaj posebnega, ker vsake me pozna, pač ve, da imam zelo rada naravo in drevesa in da mi ta park zelo veliko pomeni, tudi osebno. Tako da ta oder se mi zdi res eden izmed najbolj šarmantnih in tudi publika je zelo sproščena. Veliko je otrok, veliko je družin, veliko je psov. Vse to da pač eno tako tisto pravo življenjsko vzdušje, ne? Ni nič zateglega in to je lepo tukaj na tem odru. Toskana naj bi bila tudi nekaj lepega v smislu, da je to eno notranjo hrepenenje vsakega izmed nas. Kaj je tvoje hrepenenje? Jaz imam mnogo hrepenenj. Mislim, da se ta hrepenenja zelo povezujejo pač z sanjami, ki jih imam in ki jih tudi ima vsak izmed nas. Mislim, da je nekdo nekod zapisal, da ko prenehaš sanjati, umreš. Ne? In se mi zdi to zelo pomemben del razvoja in odraščanja. Ne? Tudi, če sem že zdaj, imam pač teh svojih nad 30 let, ne? Ampak skozi rastemo, ne? In tako je prav. Z Bilbi torej ali z Maurico sanjamo naprej. Klub Plesna dimenzija nas je včeraj v mestnem parku popeljal v svet Latina. Nastopili so plesni inštruktori salse, v salsa ritmih pa so skupaj z njimi zaplesali tudi obiskovalci. Salsa, ki izvira iz Kube, je eden izmed najbolj priljubljenih plesov. Salsa ima več čarov. Prvi je seveda užitek ob plesu, že na pogled je salsa zelo lepa, zelo elegantna in če to plešeš, ti nekako vzbuja super občutke, počutiš se super, narediš nekaj zase, tudi ustvarjaš lahko v okviru salse. Taka druga komponenta, ki pa jaz zelo rada izpostavim, je pa druženje. Salsa ni zgolj ples, ampak je tudi druženje. Spoznaš veliko ljudi, veliko se družiš, tudi partnerje menjujemo, torej lahko plešeš z različnimi prijatelji, ki jih tukaj spoznaš, tako da v prvi vrsti ples, v drugi vrsti pa druženja. Salsa je takšen energičen ples, ki nekako združuje, povezuje, pride do interakcije, tako ali drugače. Bi lahko rekli, da vzbuja tudi neko strast med plesalcem.
Definitivno strast je prisotna, moram reči, da včasih že tako, da preskoči kakšna iskrica in kar nekaj parov nastane na tej salsa sceni. Drugače pa po večini gre pa za to plesno strast, torej eno interakcijo med plesavko in plesavcema in nekako tukaj tudi ostane. Gre zgolj za tale ples, da se vadva dobro počuti, ta eden vodi, torej plesalec vodi, plesavka sledi in to je ta bistvena interakcija. Ja. Ali se ta ples tudi združuje, gre za druženje. Kakšno je torej salsa druženje? Zelo zabavno, moram reči, da zagotovo te bolijo trebušne mišice, ko greš domov, pa ne samo zaradi plesa, ampak ravno zaradi tega druženja. Salsa je kot ena velika družina. Vsi med sabo se poznamo, če ne drugače, vsaj samo na videz. Ravno zaradi tega, ker veliko krat stopiš v ta pogovor z nekom, ki ga mogoče na ulici ne bi se spuščal z njim pogovor, ampak ko prideš na plesišče, greš z mano plesat, greš ti z mano plesat in to je to, ta zanimivost. Ne? Latino ritmi in salsa so prevzeli tudi obiskovalce. Eni v paro, drugi solo. So zaplesali na promenadi mestnega parka pred odrom Triglav. Ja, moremo. Mladi smo še, kot da stari smo, ampak mladi. Prvič sem. Kaj mislite, kakšen plesec? Super. Družaben, ker je družaben in ker lahko vsak pleše, ne rabiš niti para in zato mi je. Super, jaz že plešem 2 leti salso, ki je zelo bogačata in slučajno sem tam ležala, pa sem opazila in sem rekla, grem pogledat. Ja. Kaj je tisto ta pravo pri salsi, zakaj vas je navdihnila? Predvsem se mi zdi zaradi tega, ker je zelo pozitivna muzika, veš, da taki žar in vsi ti ljudje, ko so tam vedno, ko je gledam, so tako nasmejani, pozitivni in energijo ti da. Mislim, pri plesu je en del življenja, ki je zelo pomembne, spravim. Življenje je kot ples, ne. Vsak korak življenja je zelo pomembne. Vas kaj srbijo pete? Festival Enti je za marsikoga na redkih priložnosti, da si privoščijo malo drugačno večerjo, pozno kosilo ali preprosto sladko razvajanje. Promenada je tista, ki so nekateri čakali v prvem tednu, v drugem pa se je vsak večer precej napolnila. Mi smo preverili ponudbo. Lentovska promenada je vsekakor primerna za večerni ali popoldanski sprehod, ampak ko nekaj časa hodimo, se je pa treba tudi okrepčati, kaj ne? No, naša naloga sedaj je, da preverimo, ali je na Lento tudi kakšna neobičajna, neklasična ponudba. Poglejmo. Tukaj pa diši po egzotiki. Japonska restauracija. Kaj je to v tej škatlici? To je yakisoba. Yakisoba? To najbrž ni soba, ne? Ni soba, je pa jaka. Kakšna je ta yakisoba? Dobra. Približno okus saj, a je pekoča, je sladko. Jaz ne bi rekel, da je ne pekoče, ne niti sladko. Tak da. Okay, dober tek. Če vas ne mika egzotika, je na promenadi vedno dovolj klasične žar ponudbe, zelo pogosti so tudi kosi pice, kaj pa sladica? Tukaj nekaj diši po domači kuhinji. Kaj pa je to? To pa je šmorn. Zakaj pa tako diši, kaj vse je noter? Ja, receptura je običajna, tako so naše babice delale. Drugač pa jajca, moka, mleko. Jajca ločimo, naredimo sneg iz beljako, solimo in to je to. V bistvu ena je vrsta carskega praženca, ki ga delamo brez rozin, ki pa jih naknadno dodajamo po želji gostov. Ampak sem videla tudi nek čokoladni preliv, pa kakšen še? To je v bistvu novost, da se lahko naši obiskovalci kombinirajo z jabolčno čežano, čokolado, gozdnimi sadeži, rozinami smo že rekli, kokosom. Kateri je najboljši vam osebno? Vanilijeva omaka, gozdni sadež. Za kurjenje kalorij lahko priporočamo večkratni sprehod z Lenta v center mesta in nazaj. Dogajanja gotovo ne bo zmanjkalo. Na glavnem trgu pa se je na petkov večer plesalo. Orientalske plesavke so migale z boki in s tem privabljale mimoidoče. No, jaz mislim, da bi mi sedaj zavidal marsikateri moški. Zakaj? Ja, nahajamo se v garderobi orientalskih plesav, ki se bodo danes predstavile na glavnem odru. Lahko vam zaupam, vse se v sveti, veliko je gole kože, lepa dekleta, Eva in pa Ines pa sta z mano. Kaj lahko poveste o vaši skupini? Naša skupina deluje zdaj že kar nekaj let, ampak
nekje slabo leto pa smo tudi v okviru našega društva. Poleg tega, da nastopamo, tudi organiziramo razne delavnice in prireditve nastope. Orientalski ples je nekaj posebnega. Prišel je v Slovenijo, omrežil tudi Slovenke pravzaprav. Zakaj odločitev, Ines, za orientalski ples? Šakira. Večina bo to odgovorila, verjetno. Gre pa za to, v bistvu je pri meni zbuja samozavest, ogromno samozavesti ti da. Veliko veselja in pa tudi oblika vadbe, seveda. Ne? Nekdo se odloči za aerobiko, nekdo za fitness. Mi se pač odločamo za te treninge, so zelo naporni in so zelo fini, tako da pa še pozabavamo se. Za ženske pa seveda še posebej to, ker se tako lepo urejene, naličene, poseben nakit, posebna podoba. Kakšna zgleda prava orientalska plesalka? Ni zdaj pomembno, da se toliko vse sveti, bolj je pomembno, da izžareva samozavest, da se dobro počuti v svojem plesu, takrat bo najbolj pritegnila svoje občinstvo. Kakšni so pa načrti društva v prihodnje, kje boste še nastopale? Nastopale bomo marsikje, na prireditvah v Sloveniji, gremo, odhajamo tudi v Budimpešto, v Zagreb in tako dalje, smo vabljene. Poučevale bomo delavnice plesne v klubu Kušnine v Bumbar parku od jeseni dalje. In pa, ja, naše društvo se imenuje Društvo Drop, naša skupina je Banat ali Šark in pa pridite pogledati eno posebno novo smer, tukaj v Mariboru, novo stilizacijo orientalskega plesa, to pa je ATS, American Tribal Style. Toliko torej iz garderobe, sedaj pa naj se kamera ugasne, da se dekleta pripravijo do konca. Kostumi deklet so bili bogato okrašeni, Mariborčani pa pravijo, da jim je egzotika orientalskega plesa všeč. Zelo všeč, da bi le tako stalo naprej prihodnosti. Vredi, ja. Je prišel zaradi plesa ali zato, ker ste vi tako želeli? Ne, mimo smo šla, pa so slučajno videla, pa so se ustavila, kaj je bilo lepo. Zelo dobro. Orientalski ples je tradicionalno povezan z religijo, erotiko in kulti rodnosti. Boginja mati je prisotna praktično v vseh religijah sveta, pri čemer je bila njena funkcija vedno reproduktivna. Od nje so bili odvisni ciklusi letnih časov, ki so vplivali na rodnost zemlje, živali in ljudi, prav tako pa je bila popolnoma odvisna od nje tudi dobrobit ljudi. Petkov večer večerovega odra so najprej prevzeli Kolumbici, člani zasedbe Skampida, ki velja za eno najboljših ska in regi skupin. Dokončno razgreli pa so ga člani zasedbe Šukar. Šukar? Kaj vam to pove? Zagotovo nekaj eksotičnega. Ja, res je, romska glasba na večerovem odru in z menoj je Igor, ki bo o tem več povedal. Torej, je to eksotična temperamentna zadeva ali ne? Pa v bistvu kakorkoli vzameš, odvisno od nekoga, ne, se verjetno kakšnemu Romu niti ni to tako eksotično, pa presenetljivo ali pa ne vem, kakšnemu Špancu ali človeku iz Južne Afrike, ne, mogoče malo manj eksotično, ne, oziroma toliko bolj, ne. Vsekakor je romska glasba tista, ki ima eno določeno energijo in ki ima eno določen naboj, ki ga potem izkušamo publiki tudi prenesti. Ne? In ali nam to uspe ali ne, se potem vidi na koncu. Zdaj, če rečeva romska glasba, pa če nekako razmišljava o Romih, je znano, da veliko potujejo. Tudi vi, vaša skupina, člani zasedbe, ste veliko potovali. Kaj vse pravzaprav nosite s seboj in potem prinesete v Maribor? Pa v bistvu res je, ja. Dosti smo bili okoli, po svetu. Kaj sem imel, zdaj pred kratkim smo bili v Pragi na enem največjih, če ne največjem festivalu romske glasbe v Evropi. To je Camoro festival v Pragi in na njem smo bili že tretjič so nas povabili tja, kar sigurno pove, da pač imamo nek določen sloves in da nas ljudje radi poslušajo. Ne? Vedno znova se radi vračamo tja, tako kot tudi v Maribor, ker pač, ne vem, nazadnje smo bili na Lentu, se mi zdi leta 2010, ko je slabo vreme prekinilo naš koncert, ne, in je potem
žal pokojni Smiljan prekinil tisti koncert, ker se je bal v bistvu bolj za našo varnost, kot zaradi česa drugega, ker je bilo dejansko na tako neurje čudno. Ne? Vedno se radi znova vračamo na Lent, malček obžalujemo, da ni Lent mogel biti v takem obsegu, kot je bil ponavadi, ne? Ker upamo, da se bo popravilo v naslednjih letih, ker bi bilo treba, ker Maribor to potrebuje. Ne? In Lent je ena od redkih stvari, po katerih je Maribor tudi zaslovel zunaj meja Slovenije in bi bilo to treba nekako obnoviti. Škoda je, ne? za Maribor in za mesto samo, da se pač ne najde tistih par fičenkov, bom rekel, ki se jih najde za vsakršne gluposti, a za eno tako manifestacijo, prireditev pač manjka. Ne? Zdaj, če sem si pravilno zapomnila, potem imajo vaša glasbila ena taka zelo posebna imena. Popravite me, če se motim, mislim, da je eno Brač? Ja, v bistvu mi igramo na tambure. Ne? Tambure, to je en tak skupni imenovalec za več različnih zvrsti glasbil, ne? In med njimi so recimo tamburaško čelo, Bugarija, Brač, Bisernica. Ne? To so glasbila različne velikosti in različnih funkcij v samem orkestru. Ne? Se pravi potovanja, posebni instrumenti. Kaj pa so tista čustva, ki delajo to glasbo nekako posebno, ki dajo tisto noto? A imate kakve ljubezenske zgodbe? Pa ne, vse vrti okrog ljubezni. Ne? Sej, če ne bi bilo ljubezni, ne bi bilo niti ene pesmi napisane, jaz mislim. Ne? Tako da normalno, da se vrti vse o tem, se pravi ta moško-ženski odnos oziroma ne vem, neko pijančevanje, obrekovanje, udvarjanje in to so neke klasične teme, ne, ki so povsodne, se brez tega svet ne premakneš. Ne. Tako da je glasba tisto, kar se nam ponuja skozi to in kar mi skušamo nekako interpretirati. Nocoj se torej na večerovem odru dobesedno puščamo zapeljevati. Giglio ritmo la vesma sarà, voi chitarra vestiti poi ne l'odrà. Jurčkov oder je bil tudi na petkov večer zelo obiskan. Tokrat je vabil z glasbo ameriškega južnjaškega roka. Ja, kot vidite, je nova lokacija Jurčkovega odra Mariborčana všeč. Nekako so že posvojili za svojo, tudi danes je tako, Jurčkov odr je polno obiskan. Na njem pa trenutno v tako nežnih ritmih romantičnih skupina Crossroads. Crossroads smo pisana druščina. Glasbenikov, ki smo ustvarjali prej v različnih žanrih, ki nas je združila potem ljubezen do ameriškega, južnjaškega roka, pa podobnih stilov, se širše zajemamo. In zdaj že dobrih 17 let ustvarjamo to glasbo. Je bilo pravilno rečeno, da ste tudi odraščali tako lekoč na Lentu, KGB? Jasno, mi smo v bistvu Lent so ustvarjali od samega začetka. Tudi KGB smo so ustvarjali. Mi smo tu prisotni od njihove ustanovitve naprej, da smo generacija lentarska. Ustvarjate danes tudi, so ustvarjate festival Lent. Kaj sicer, Marko, misliš o festivalu Lent? Si bil kaj ta teden na različnih dogajanjih? Naj bom iskren. Bil sem skoraj vsak dan v art campu, pa zgore na otroškem, zaradi tega, ker imam hčero staro 3,5 in jo tja peljem. Od koncertov sem pa tukaj videl Gala Džurina. Pa mislim, da sem tako preletel še do Micelja pa Benča. To je to, nekaj dosti. Je pa fajn vseeno, da se vsako leto znova vrne? Super je, Lent je zagon. Lent bi se moral, zdaj se je skrajšal. Jaz bi z dekretom ga podaljšal. Pa občini naložil, da more vedno dati enako soto, ne da je manjša. Ste Crossroads kdaj ustvarjali avtorsko glasbo?
Vse ustvarjamo avtorsko glasbo, samo ker je, bom rekel, nasploh v tem stilu je težko ustvarjati, pa špilati, ker smo klubski band več manj, ker na teh večjih odrih grejo drugačni stili. Tako da je težko prezentirati, poleg tega je vse povezano s stroški, možeš posneti, možeš biti prisoten, možeš biti non-stop in na videu in na Facebookih in pa, veš to, nismo že v letih. Katerega komada se pa samo osebno danes najbolj veseliš? Danes imamo enega, dva v bistvu, tako kako bo ta, ko sta kar novo, no? Smo jih pred kratkim delali, tako da bo prišel en komad od originalno napisan za Nič sedem, ki ga Paul McCartney izvaja z Vinksi, Live and Let Die, pa potem bo prišel še en, ki smo ga naredili Hokus Pokus. Ameriški južni rok je v 60. in 70. letih prejšnjega stoletja vtisnil neizbrisen pečat v glasbeno zgodovino in pomembno vplival na nadaljni razvoj rock in pop glasbe. Super, je? Kaj pa sama lokacija Jurčkovega letos? Lepše, je? Ja, mal me moti tale promenada vmes. Ne moreš uživati, zato smo šla pa danes sem, ne? Da ne bi, ker tako ljudje mimo hodijo, da se eno malo zmoti. Glasba pa je dobra. Glasba pa je super. Meni je vred, drač. Crossroads so dobre, rock je vrede, kaj da ne povem še. Pivo je vrede, hladno, fajn, užitek. Nastopi skupine Crossroads so brez dvoma nepozabna izkušnja, ki vas popelje v čase, ko se je rojevala prava glasba. V salonu glasbenih umetnosti je bil petko večer čas za jazz s triom Ane Bezjak. Razvajali so nas z jazz standardi, solističnimi improvizacijami, tako vokalnimi kot instrumentalnimi. Ano sta namreč na klavirju in kontrabasu spremljala izbrana madžarska glasbenika. Zgornje nadstropje nekdanjega kazinoja je bilo skoraj da premajhno, a tako je prav za dobro vzdušje. Čarom pritajene svetlobe je svoje dodala še Ana s triom. Očitno je to recept za glasbeni užitek. Krasno. Res, Ano poslušam iz različnih žanrov, ampak ta je bil nekaj posebnega še danes, tudi na večer, taki prijeten, res prijeten večer. Nam je pričarala, mislim, da vsem, ki smo bili tukaj zgore. Super je bilo, res. Noro, dobro. Mariborčanka glas je pa itak over. Čudovito je bilo, prekrasno. Sansko, z Ano je vedno lepa. Izjemno lepo je bilo. Kaj posebnega? Balade so zelo lepe. I think her talent is really unique and her, I don't know, I'm not an expert on jazz, but scat and singing like that is not so easy and not so common, and it's pretty amazing to hear it here in Maribor. Maybe in New York, okay, but you know, you get such good talent here. How could you leave me? Can't you see my tears? Now listen while I say, after you've gone and left me crying, after you've gone, there's no denying you feel blue, you feel sad, you miss the dearest bell you've ever had. There'll come a time. V salonu smo tokrat slišali res veliko pohval. Jaz mislim, da moramo Ano vprašati, kaj pravi o tem, da pravzaprav vsi, ki so zapuščali ta prostor, so te hvalili. Jaz sem te na to izjavo samo hvaležna lahko, kaj dosti druga, ne vem. Veseli me, da so ljudje uživali, tudi mi smo se imeli fajn. In res tak obisk, da se salon napolni, da ljudje uživajo in ostanejo do konca koncerta, je res lepa pohvala in izredno sem hvaležna. Zdaj v trio je malo drugačno, najbrž tudi zate, ker nastopaš v veliko različnih zasedbah, ne vem, od velikih, od orkestra do simfonika, do besedno intimnega trija, ki se celo imenuje Ana Bezjak trio. Zdaj, kaj tebi to predstavlja? Kakšna razlika je to? Kakšen je občutek? Torej, kaj se tiče džezovskega repertoarja, je seveda drugače izvajati te kompozicije z setom bobnov ali brez. Ampak
sem nekako zaupala tema dvema odličnima glasbenikoma, da bo to, da bo to možno. Predvsem je razlog za to bil, zato ker nekako, ker smo se družili na Dunaju in sem z basistom sama veliko krat vadila, pa smo pa rekli, kaj bi dodali zraven. Pa glede na budžet smo rekli še en inštrument. Tako da naslednjič, ko bomo tukaj, bodo tudi bobni zraven, pa bo res pravi džezovski kvartet, torej vokal in džez trio. Standardov si najbrž kar nekaj dala skozi vseh svojih vajah, vsem svojem izobraževanju. Kateri je tisti srčni zate osebno? Joj, to se pa kar spreminja. Standardov sem se naučila veliko, moram reči. Že s poslušanjem, pa predvsem tudi, kar se tiče študija, pa odkrivanjem, ker je ta zakladnica te literature je tako ogromna, da si sploh ne moramo predstavljati. Poprečen džezovski glasbenik, instrumentalist, ki naprimer v New Yorku gre na jam session, zna sigurno vsaj 150 standardov, če največ. Ne vem, če bi lahko izpostavila enega, mogoče od te, ki smo jih danes... Zelo sem navdušena nad temi baladami, ki sem jih začela prepevati pred kratkim, ki so res stare, stare skladbe, zapela jih je Billie Holiday, jih je naredila prepoznavne, recimo Crazy He Calls Me, a pa If the Moon Turns Green, te so neke novejše. Drugač pa res, meni je toliko raznolike glasbe všeč, da težko izpostavim eno. Zdaj, ko si omenila to luno, eno tako lepo sporočilo si dala na Coje, kako je zdaj s polno luno? Verjameš v polno luno ali ne? Ja, jaz verjamem v polno luno. Jaz se včasih polne lune malo strašim, večinoma mi je pa prav super. No, glede na to, da smo slišali precej balad, me zanima, ali je jazz v osnovi nekaj, kar občutiš kot ljubezen, ali je nekaj, kar občutiš kot izziv? Namreč ni veliko jazz pevk, ki bi tako suvereno sket solo naredile. Vsaj ne na tem območju. Da ne bom zdaj vidim ta pogled. Ne, hvala, to je lep kompliment. Improvizacija je nekaj tako osvobajajočega, da bi rekla, da je in ljubezen, in kaj si rekla, Izziv. Aha, da je tako ljubezen kot izziv. Ja, sem o tem razmišljala, da je oboje v bistvu. Da je velik izziv se nekako vreč v vodo, hkrati pa, ko presežeš tisto mejo, da se lahko prepustiš in probaš izvajati to, kar čutiš, je pa to nekaj najlepšega. In je to res za mene, je to en občutek, najboljši občutek svobode, ki ga poznam. Je pa res, da preden pa pride do tega občutka, je pa potrebno veliko vaditi. In to bi bilo moje naslednje vprašanje. Tudi, če ti tega ne bi izpostavila, se pravi, koliko je treba vaditi? Se to šteje v urah, v dnevih, v letih, v čem? Naprimer, za primer bom povedala, jaz nisem najbolj delovn človek na svetu, v tem smislu, da ne delam, skozi nekaj delam in ogromno delam, ampak recimo, da ne vadim zelo definirano, vsakodnevno disciplinirano. Pojem vsak dan zagotovo, ampak nimam pa neke specifične rutine, predvsem zato, ker se ukvarjam z različnimi stvarmi, takrat, kadar ogromno poučujem, je zmanjka energije in glasu za vajo in tak naprej. Sama sem opazila, da tudi včasih, ko nekaj dni ne vadiš improvizacij, če se pogovarjamo o improvizaciji, tudi ko nekaj dni ne vadiš, se zelo pozna. Tako da... Z veseljem vadim čim več, no, tako bom rekla. In kot vemo, stari rek pravi, da vaja dela mojstra, no v tem primeru mojstrico. Goran Bojčevski s svojo skupino je minuli večer v sodnem stolpu preigraval melodije z makedonskim pridihom. Skupina izvaja avtorsko glasbo, pa tudi balkanske standarde v etno-jazz preobleki. V sodnem stolpu tudi na petkov večer avtorska glasba, tokrat v izvedbi kvinteta oziroma skupine, ki se imenuje Goran Bojčevski kvintet. Goran, lepo pozdravljeni v naši družbi. Kakšen kvintet ste? Kakšna glasba? Pozdravljeni. V bistvu mi izvajamo avtorsko glasbo, ki jo ustvarjam in se gre za
glasbo, ki izhaja iz makedonskih korenin. V bistvu predstavlja fusion med etnom in jazz glasbo. Tako da gre se za popolnoma avtorski projekt, ki publika nocoj bo imela priložnost slišati tukaj v Sodnem stolpu. Lahko rečeva, da je po čem še posebej posebna ali pa specifična? Seveda, ritmično predvsem. Potem tudi melodije so dost pristne, izhajajo iz folklore makedonske, ampak seveda tukaj je tudi moj pečat, ker sem poskušal na nek način v minulih letih nabiral izkušnje na različnih univerzah po svetu, tudi v klasični glasbi. Sem sodeloval z dost znanimi imeni v recimo v jazz glasbi in tudi v etno glasbi in vse te izkušnje na nek način poskušam oplemeniti še dodatno in jih obarvati v ta moj nov projekt. Mislite, da je z avtorsko glasbo težje uspeti, kot pa s tem, da posnemaš nekoga drugega, katerega skladba je že popularna? Absolutno, absolutno, seveda in to je moj največji izziv. Vendar, ko vidim publiko, kako se odziva na te moje skladbe trenutno, se pravi, jaz rečem, da vsaka zadeva mora dozoreti na nek način. In potem mislim, da tukaj ni strahu, da ne bi bilo sprejeto, zato ker imamo že vrsto koncertov za nami, čeprav je projekt zelo mlad in publika odlično se odziva na te na koncerte. Ko ustvarjate svojo glasbo? So to kakšni posebni postopki? To ustvarjate v kakšnem posebnem okolju? Kje črpate navdih? Navdih je nasplošno od vsakdanjega življenja. Ne? Mislim, seveda, veliko krat je ljubezen tista, ki spodbuja umetnika, da nekaj ustvarja. Ne? Tak kot večinoma, seveda, včasih tudi navdih je, se najde v naravi in tako naprej. Sicer se gre tudi dosti za programsko glasbo, v tem projektu, se pravi glasba, ki je zelo dokončno obarvana in opredeljena, zakaj se gre v tej glasbi. A ne? Recimo, imamo skladbo Potovanje, ker točno ravno na inštrumentih najprej začnemo skladbo na ta način, da posnemamo odhod vlaka, odziv tirnic in tako naprej. A ne? In to skušamo vse narediti z inštrumenti, se pravi, ni nobene elektronike in tudi to je ena velika posebnost v tem projektu. Katera skladba vam je pa tista najbolj posebna, najljubša in ste dejansko najbolj ponosni na njo? Veste, kak je na skladba, gledam tako na otroke, ne, na nek način in tudi starši imajo, mislim, da naj bi imeli vse otroke enako rad, tako da ne bi mogel nič tukaj posebi, recimo, poudariti. Vsaka skladba ima neko svojo zgodbo. Trudim se, da nikoli ne napišem glasbe tak, da je brez zgodbe oziroma da nastane zato, ker mora nastati. Ne? In ena je, se gre za ljubezen, druga je, se pravi, neko potovanje, tretja so neke igre, četrta skladba je, se reče, nečisti misli, tisto, kar včasih človeka v podzavesti vznemirja in mu dela težave v vsakdanju. Vse te stvari imajo en svoj pečat in eno svojo značilnost. Vse so lepe. Glasbeniki nedvomno vsak na svojem področju predstavljajo vrh dovršenosti, ko pa se posamezne energije zlijejo v eno samo, dobimo čisto podobno zgodbo. Zgodbo, ki dokazuje, da je prepletanje raznih glasbenih zvrsti ne zgolj mogoče, ampak čarobno. Takšna je zgodba Gorana Bojčevskega. Na Lentu se zgodi in dogaja marsikaj. Mi smo v petek zvečer naleteli na fante, ki so s prav posebno idejo povzročili bombardiranje ali še bolje rečeno, baloniranje Matjaža. Tako pač je, preden se oženiš. Na Lentu se zgodi marsikatera zgodba in v zadnjem času so zelo popularne fantoščine. Matjaž, tebe so dali tako rekoč na pranger. Ja, pred toliko ljudi so me nastavili in me zametavajo z vodnimi baloni. Si se kdaj mislil, da boš imel fantoščino na Lentu? Ne. Dejansko sem mislil, da bi imel malo prej fantoščino, bi bilo malo lažje v mesto, ko pa pred toliko ljudmi. In kako se zdaj počutiš, obmetavajo te torej z vodnimi baloni? Dejansko dokaj sproščeno, bom rekel. Sebe te? Malo. Kdaj se poročiš? Čez 3 tedne, 1. avgusta.
Bo vredno preživeti te muke? Ja, bo. Sem tudi že danes padalom skočil, kar me je bilo najbolj strah, pa sem vseeno naredil. Torej, pogumno naprej. Ja, hvala. Se usreča v zakonu. Ampak zalili ga bomo. Jure, kakšna so pravila igre? Ja, pravila so takšna, preprosta. Prideš mimo, daš en euro, imaš en met. Moraš pa zadeti v tarčo. Natančno, direktno. Ja, pa poskusimo, ne? Poskusimo. Mi smo tu, mi smo tu. Nar, ajde, baci! Ajde, ajde, ajde! Če nazaj brže nismo mi krivi! Zanima nas seveda tudi, kdo se je spomnil takšne ideje za nepozabno noč. Vsak je pač po malem dal neke svoje ideje, pa pač potem prišlo do programa, ali kako ne rečem. Kaj vse ste mu že ušpičili? Ja, kar nekaj. Tu je bilo potem vsak, smo rekli, od svojih bivših punc na igračke prinese in je prodajal recimo medvedke pa take stvari. Pa tukaj smo bili, pa komaj smo začeli, veš. Zdaj pa čisto na tiho, a je bilo veliko medvedkov? Je tako, kar nekaj. Okrog 100 smo rekli, da jih moramo zbrati, zdaj pa koliko jih je pa bilo, pa ne vem, ne? Ker nismo šteli. No, sedaj jih ne bo več. Matjažu in Aleški želimo srečen zakon. Tudi Jugo stand-up je dobil svoj večer na Vetrinjskem dvoru. Komiki Srbije, Bosne in Hercegovine ter Hrvaške so preverjali, ali med Slovenci užgejo tudi južnjaške fore. Če poznam kakšno južno šalo, sta bila mojo pa haso, pa nisem jaz za to. So pa zato vsekakor 4 stand-up komiki, ki so prišli danes zabavati tukaj na Vetrinjski dvor. Ja imam problem, pazi to tako, to te kod nas, pozdrav. Ona je turski, ali fakat turski kod nas, sada imam merhaba. Merhaba, buyurun, buyurun, merhaba, buyurun. Selam aleikum, salam, šta ima, sin, dava, sin. E, to te kod nas, pozdrav. Kod Hrvata već imaš bok. Znači, bok. Če ste vi toliki katolici da morate, ono, bok, svetost. Je li vam bilo komplikovano reći križ? Križ, mate, kaj ima novoga? Križ, Jure, kaj ima? Pa, ako nema treme, onda znači da nešto nije u redu. Ako imaš tremu, to je dobro, to je dobro. Znači da će biti dobar nastup. Jer kad nemaš treme, onda znači da si arogantan, da misliš da bit će super večer, ja ću biti fantastičan večera, sjedim, ono. I onda obično ispadneš užasan. I onda ispadne loša već. Šta je posebnega u jugo stand-upu? Jugo komedija, šta je? Ništa, komedija je ko komedija svuda ista, znaš. Ako je komedija dobra, razumije će svako na bilo kojem jeziku. Možeš je prevesti na arapski, na engleski, ako je dobra komedija. Komedija ako je loša, onda možeš već da kažeš, znate šta, publika nije valjala ili nije bila noć ili konstelacije zvijezda nisu bile kako treba. Ali u suštini, da, onaj, isti je humor, i dalje, isti je to mentalni sklop, i dalje, tako da nema nikakve razlike. Jedino možda za novije generacije u Sloveniji bi možda postojala ta jezička barijera, ali ja ne vidim tu, ja i ti se dobro slažem, komuniciram. Kad ste se počeli baviti sa stand-upom? Zadnje 3 godine, dobro, prije 7 godina sam pokušao, pa je to bilo loše, zato što... Koja je bila prva šala? Da, imao lika jednog sam, on se zove kontradiktorni Dževad. Dževad ti je ime klasično bosanskog pater familija, Dževad. Ja sam rekao kontradiktorni Dževad, kao, ja nemam ništa protiv tih pedera. I, kao ono, ništa protiv, znaš. I to je tako užasno loša šala bila, ja sam mislio, wow, super, ja sam to skonto iz moje glave. I to je tako užasno bilo. I splet okolnosti da sam se demoralisao i rekao sam neću nikad više ovo da radi, nikad se više neću baviti ovim vremenom, opet slast, ljudi se nasmiju, adrenalin radi, to je lijep osjećaj. Danas prvi put u Mariboru? Prvi put u Mariboru. I kako se vam sviđa? Ma super je, još nisam izašao, super je, već sam jednom imao u Sloveniji, ovo mi je drugi sve skupa u Sloveniji nastup,
Ona, mislim da se osjećam kod kuće, vidim sve ove fasade su on radili, moji zemljaci, tako da, mislim, ako ne uspijem večeras sa ovim, kak se zove, poslom, onda me ubacite negdje na bauštel, ne znam šta da kažem. Marko ne preklinja i ne žali. Je zelo navezan na sarajevsko-delavsko sosesko, u kateri je odraščal in kjer živi, saj tam dobi največ navdiha. Obožuje argentinski nogomet, še bolj pa argentinske komentatorje, ki jih na svojih nastopih tudi oponaša. Ob njem so publiko nasmejali tudi Tin Sedlar, Tihomir Paravina in Neša Bridges. Tako, napovednika za jutrišnji dan vam žal ne moremo več pokazati, saj se z današnjim večerom letošnji festival Lent zaključuje. V družbo vas vabim tudi jutri, ko bomo skupaj v zadnji oddaji pogledali, kaj se bo na Lentu dogajalo danes večer. Lep lentovski večer vam želim in nasvidenje.